Mathe ist ein Arsch für mich. Ich check die Zahlen nicht. 4, 3 plus b hoch 3 gehen an mir zack vorbei. Mathe ist ein Arsch. Kaj delaš? Hotela sva ukrasti samo sliko. Natanko veš, posmehovala se je matematiki. In veš, kako mi je važna matematika. Kakšne barve pa imaš? Hallo? Hallo? Pošli, pošli tu. Kaj ste opazovali? Vsak detalj točno opišita. Dva moža. Ma, hočbe, mene pustimo odmata. Videla sem eno palico. Bum, bum, kopf. Also gohava pa aus. Konec. Vala, zdaj pa ven. Kje je tvoj komplic? Ne vem. Kje je tvoj komplic? Brez odvetnika ni česa ne rečem. No povej, srček moj. Verdammt, Hamol, jetzt mach mal den Mund auf. Probier se, narediva die halne Waje. Nova. Če je tam došel in potem tam, spet se vrnil in če je tu dol, potem je tle. Pa kleti. Imamo ga. Kje je balena? Familienprobleme. Dobro dan. Ime mi je Fritz, Franzi, Fritz gut. To je ta, katerega smo iskali. Was haben Sie dabei gedacht? Nix verstehen. Vzemite ga prosim s sabo. In prosim hitro, da lahko gremo še na kavo. Ja, seveda.